Kekčeve dogodivščine je napisal Josip Vandot, jih objavljal v nadaljevanjih in skupaj tvorijo tri zgodbe. Kekec na hudi poti, Kekec nad samotnim breznom in Kekec na volčji sledi. Morda še bolj znane pa so filmske upodobitve. Najprej je Kekec leta 1951 nastopil v prvem slovenskem črnobelem filmu, kasneje pa tudi v prvem slovenskem barvnem celovečercu.